Pozdravljeni, dragi otroci! Danes bomo izdelovali vrtavko. Za vrtavko potrebujemo lonček, palčko za ražnjiče, škarje, lepilni trak in flomastre. Najprej bomo na lončku narezali trakove. Ti trakovi naj sežejo skoraj do konca. Smo narezali trakove, jih prepognemo. Sedaj pa bomo naše trakove pobarvali. Vzamemo prvi flomaster in začnemo z barvanjem. Barvate lahko s poljubnimi barvami, različne vzorce. Smo končali z barvanjem, odrežemo zgornjo stran. Sedaj bomo vzeli našo palčko za ražnjiče in jo potisnili čez sredino. Malenkost smo skrajšali, lahko jo preprosto odlomite, tako. Sedaj jo bomo prilepili z našim lepilnim trakom, lahko pa si pomagate tudi z lepilno pištolo. Takole, naša vetrnica je končana, sedaj jo lahko še poizkusimo. Doma lahko naredite svojo, lahko pa prijete tudi v knjižnico in si izposodite kakšno knjigo o aktivnostih, ki jih lahko počnete v spomladanskem času. Pa se vidimo!